Danes z nami v studiju Majči iz letošnjega resničnostnega šova Kmetija. Maja, živjo. Bravo. Kako si, kako se počutaš? Lepo, hvala, malo je hladno, bo še povedal. No, to ne smeš povedati. No, Maja, ti si odšla iz kmetije zaradi posebnega razloga. Nam bi razložila, zakaj in kako je prišlo do tega? Ja, jaz sem zvedla, žal eno urco pred odhodom, da sem noseča, zadnji testek je pokazal, da sem noseča in ker sem vklicala v Ljubljano, sem rekla, da pridem do studija, da sem že zmenila, potem smo pa nekako umirili zadevo, da bo vse šlo in da vse bo meni prilagojeno, da me bo pač poslušal, če imela kakve probleme in tako, pa sem se pa nekako odločila, čeprav nisem še niti premedla, kaj to pomeni. No, pa se je pa na tretji dan začel pa v meni malo spreminjati, sem pa želela domov, ampak ker pač ni bila možnost, da bi kar zapustila kmetijo, sem v tretjem tednu obrala na pač malo lažjo pot, da bi preko dvoboja šla domov, ampak ker so ugotovili, da želim ven in da bo tista dvobojevalka, ki bo z mano ostala noter, v vsakem primeru, so mi rekli, da moram pred dvobojem zapustiti kmetijo, tako da sem šla domov. Se čutiš, da si bila, se pravi, izločena ali da si prostovoljno odšla? Izločena od drugih niti slučajno, ker sem to sama se odločila, lahko bila tudi noter, bi se lahko enakopravno borila, če bi jaz tako želela, če bi se počutila sposobno in če ne bi mislila na ostale zadeve, ostale posledice, bi lahko čisto enostavno not ostala. Maja, govori se po medijih, da si poročena, drugič, da nisi poročena, tretjič o tem splavu. Nam bi razložila, zakaj gre? Gre za si poročena, zdaj ali nisi? Ne, jaz nisem poročena, niti zaročena, tako da imam samo fanta, sva skupi. S katerim si zanosila? Ja, seveda. Ni še prišlo do spremembe, jaz upam, da ne bom. Sam nikoli se ne ves. Življenje je tako hitro in tako hitro se vse spreminja, da nikoli ne moš reči, kaj bo jutri, kaj še ne zdaj, čez nekaj let. Ne? Tako da, jaz sem s fantom, nimam nobenih drugačnih zvez kot samo partnerstvo. Kar se pa splava tiče, je pa tako, da jaz sem po mesecu pa pol, ko sem prišla iz smetije, šla s svojim ginekologom, ta je že takoj po kmetiji, ko sem ga obiskala, povedal, da gre za ene nepravilnosti, jaz sem se pazila, potem pa po mesecu pa pol je ugotovil, da se plod ne razvija, da mu srček ne bije in da je prišel do odmiranja. Tako da sem mogla potem iti na čiščenje, obvezno še isti dan, ker če bi rekel, če čakam, vsaka ura je, potem bila pa že usodna lahko bila za mene, no. Ker je prišel doma. Bi drugače tega otroka obdržala? Sigurno jaz bi ga obdržala, se drugače pa ne bi zgustila kmetije, če ne bi to bil moj interes. Sigurno, da bi pač, ne vem, rekla, jaz bi šla na splav in verjetno bi mi to tudi omogočilo. Če imamo to kakšne zdravstvene težave, so mu to omogočili, da se rešijo in verjetno bi tudi to meni, se vsaka, ne vem, tretja, četrta ženska je imela že kakšen splav za sabo, takšen ali pa drugačen, tako da tudi, ne vem, kakšen bavn ne bi, pa če bi to si je zaželela, ne, pa ki si nisem. Tako ampak. Maja, greva malo bolj veselim temam in sicer na kmetijo si se prijavila sama. Ne, mene je sestra se prijavila. Si bila presenečena nad tem, vesela, besna na njo? Tako, enkrat smo skupaj, ko je bila na obisku pri nas, ker živimo skupaj, smo gledali to na televiziji, da poteka audicija in tako smo rekla, jaz bi bila pa blizu to, jaz bi mi kuhala, jaz bi, ne vem, pač, ko sem dosti pomočna fizično. Tako da sem rekla, jaz bi bila pa to sposobna, pa se sam nasmeji, pa če se ne vem, kako je bilo pa mesec, dobim domov pošto, Pop TV, audicija, kmetija, kaj je zdaj to, in pa vidim, da me je sestra prijavila, ker recimo tudi tiste noter, pa ko sem brala neko intervju, izpolnjevala oziroma anketo, je dosti stvari malo zgrešila, ne, ker takrat si ona napisala, da nisem v zvezi, jaz sem pa že kar nekaj časa v zvezi, sem domači, pač niso vedeli, ne. Super. Si na kmetiji vzpostavila kakšno posebno prijateljstvo, si si nakopala kakšne sovražnike? Prav sovražnikov jaz mislim, da nimam, zelo jaz se ne čutim do dobenega neko sovraštvo, pač so simpatije ali pa malo manj simpatije. Zelo všeč mi je recimo bil Davor, tako kot človek, Sergej,
Robič, hiter šov, potem Buda, Boris, Špela, od punc Špela, predvsem, potem je Veronika mi bila zblizu, Sabina, mama Cirila, konc koncu, Nino, kaj sem pač malo mi je me zabolel tist, na koncu, ko mi je rekla, da kakšne privilegije imam, ampak meni se ni zdelo dobeni privilegije, če kuham 12 ur na dan, ne, ostali so pa fizično delali mogoče 3-4 ure. To meni ni dobeni privilegij, še zdaj še tega. Danes imate še kakšne stike s sotekmovalci? Jaz imam redne stike, imam z Špelo ali po telefonu, ali tako da gremo na pijačo ali malo po trgovino skupaj, bih tudi zdaj čez pol ure se ljubima. Pa z Robijem, pridejo včasih do mene, jaz do njih, kakor je in potem postanemo kakšen dan dva skupaj, gremo malo ven bolat. Tako slišim se z Davorjem, z Veroniko, Sabino, Cirilo, sestro, Gejem, v bistvu se z vsemi, razen tiste dva, tri mogoče, pa tudi takrat nisem ne vem kakšnega stika spostavila z njimi, recimo z Goranom manj, z mojim skor nič, pa z Aleksandrom nič. Jaz sem navijala, če mislite na finalno oddajo, v bistvu za oba, ker ne vem, preko dela in vsega skupaj si je mogoče malo bolj zaslužila Cirila, ker je pač dlje časa bila kot Sergej gor, ampak glede na mladost in vse, kar ga še čaka v življenju, bi si pa mogoče denar bolj zasluži, ne zasluži, ampak bolj potreboval mogoče Sergej. Kaj pa misliš na to, da je bil Goran zmagovalec iz strani gledalcev? To, da je bil Goran zmagovalec iz strani gledalcev, mene čudi. Resnično me čudi, jaz vem, da ima, ne vem, mogoče 20-30 ali pa mogoče 40% folka, ki reče, moram to na trepa. 20% je tistih navdušenih nad njega, nad njim, je pa po moje ena velika večina, pa tistih, ko ga pa tudi ne more tako vsi ostali, zdokaj gre s svojimi gestami in svojim govorenjem malo usiljivno. In to se mi zdaj so gledalci tudi mičkaj za Boga, ker res vsakega, ko me vpraša karkoli, pa ta Goran, pa on Goran, vse slab človek on ni, ampak je res mičkaj usiljiv. Torej, misliš, da je šlo za kakšno ponarjevanje glasov na Pop TV-ju? O tem bolj, da ne govorim, mislim. Si pa svoj. Svoje si pa mislim, ja. Ok. Maja, zaenkrat hvala za tvoj obisk v našem studiju in upam, da se še kdaj vidimo. Hvala za povabilo.